Namen same razstave je bil predstaviti projekte, ki so se zgodili tekom prejšnjega študijskega leta, ki so obravnavali projekte znotraj EPK, revitalizacija zapuščenih območij v mestu Maribor. Lokacija je v bistvu kot degradirana območja, se pravi območja, ki čakajo na svojo priložnost ali pa izpraznjena neka območja brez vsebine. Lokacije so izbrane na način, da omogočajo vsem tem kulturnim vsebinam neko novo zgodbo. Se pravi, presežek je v tem, da nismo več ukalupljeni v stara razmišljanja, ampak študente za svojimi mentori presegajo ta razmišljanja na nov način. Moj projekt pa je bil prenova Intesovih silosov v Melju. V bistvu nek tak markanten vstopni objekt v Maribor, ki je bil zanemarjen in bi se v galerijske prostore preuredilo in bi predstavljal nek poslovni kulturni center Maribora. Moj projekt je bil Hiša literature na Vajašniškem trgu. Gre za eno tako degradirano območje mesta Maribor, ki se trenutno razvija. Pravkar so končali v lanskem letu lutkovno razstavišče, gledališče. Zdaj pa je tukaj bil tudi izbrana lokacija za Hišo literature, kot pač del neke kulturne ponudbe mesta. Jaz sem izbral zelo ruralno lokacijo med samim mestom pa prehodom v naravo pod Pohorjem, kjer sem postavil hišo umetnikov, bolj prostorsko instalacijo kot nek objekt. Mislim, da to bi zdaj težko govorila, ampak da je fajn, da je to mestni občini na razpolago in v prihodnje tudi možnost uporabe pri nadaljem razvoju. Seveda je želja, da se projekt realizira v prihodnosti. Kot že rečeno, seveda danes težko govorimo o realizaciji tega, kar je tukaj videno, mogoče da, ne bi se upal soditi, ampak so pred nami še projekti, ki jih nismo izvedli. Se pravi, pred nami je še vrsto let dela, da izvedemo to, kar smo si zadali. Seveda so pa razmišljanja, ki pa lahko prehitijo tudi nekatere projekte, ki so danes že mogoče tik pred realizacijo, tako imenovano. Ne? Projekti so na zelo visoki ravni in seveda na nek način dopolnjujejo napore, ki jih je mesto vlagalo doslej v kulturno ali pa infrastrukturo za kulturne vsebine. Seveda v nekem času recesije se vsi bolj ali manj vprašujemo, odkot denar za takšne projekte, ampak ti projekti niso narejeni za danes, ti projekti so narejeni za jutri. Seveda, ko bo spet pravi čas za zagon takšnih investicij.